Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Je dober. Dobrodošli v še eni epizodi Keodr podcasta. Danes smo v takem lepem okolišu pod Brajdo, se zadovoljite spodob. Danes smo enega zanimivega gosta, avtomobilistični novinar in eden od atmosfercev, dobro poznani Jurega Gregorčič, pozdravljam. Živjo. Ne vem, če sem jih dobro poznal, ampak okolje pa prav, moram reči, da se dobro počutim. No, odlično. Dolence pa mi počutim. Ne, pa vrhunsko, vse sem vam povedal, ko sem prišel, vrhunska ideja je, pač Dolenci morajo imeti podcast Keodr, jaz ne vem, če bi bilo lahko boljši ime, no. Pravim boljši, kak vinograd če, ampak vse to je isto. Nograd. Vnograd. Nograd. Keodr je pa Keodr, veš. Glavno, kaj sem to vprašal, zdaj si bi na enem potovanju, ne, road tripu. Ja, s familijo smo šli po dolgem času na en tak road trip čez ene štiri države do Lefkade z avtom oziroma s kombijem. Ja, lušno je. Jaz sem zaljubljen v cesto, meni je všeč ta svoboda, ki jo imaš, da daš migovec pa dol zaviješ. In road trip je vedno doživetje. Že ta priprava, veš. Pa malo, kjere stvari boš dal noter. Pa malo sem se delal, da gremo overland, a veš, kada v Grčiji nimajo AdBlue, sem si dal eno kanto AdBlue. Da sem se bolj avanturista počutil, veš. Pa tako, malo smo za silo naredili v Fordovga Transit Custom, smo malo tako za silo naredili tako spalno verzijo. Tak bivak. Lušno. Pa to ste v avtu, mislim, v kombiju spali ali? Mislim, v kombiju smo bolj počivali, ker pač, ko potuješ pol z otroci, pa malo smo razvajeni, ko smo ponovat na take poti šli z avtodomom, ki pa res vse vdobje, vključno s to kupalnico, pa z vsem tem, kar je zdaj ratalo čisto noro, ne. A veš, topla voda, stranišče, iz katerega ne smrdi, vsa ta komoditeta, ne. Ti si misliš, ko potuješ z avtodomom, pa kaj, če na meji gužo, ne. Ampak kakšno, kjero ti pa bolj kot doživetje? Ja, vedno je road trip, ne. Pa se mi zdi, bolj ko sem star, bolj mi take basic stvari paše, vse ne bom lagov, ne, paše tudi pride tu klimatiziran apartma, pa se stoširat, pa iz hladilnika vzeti hladno pivo, pa ga popiti na terasi z razgledom, ne. A pa takrat bolj to ceneš, nevam, na 3 dni, da priješ v aparat, ali pa na 2 dni? Ja, pa ne, ne. Po drugi strani pa, veš, kad ti tam v tretjo zatakneš kombi, pa greš gor v hribe, ne. Veš, pa se z vsakim ovinkom odpera. Jaz vedno road trip lej, kar kocine dobim. Jaz vedno gledam tudi, ko bi sprot roman pisal, veš. Lej, ali pa meni se živo iz številnih teh voženj so mi v spominu stali, ne vem, v Vink, v Namibiji, en prelaz tam, ki je največja populacija črnih mambla, pa tako, veš. Vedno ti nekaj na teh tripih ostane tacga, ki pol nose s sabo, ne, če so ti te stvari všeč. Veš, kako, ampak mora ti pa biti všeč, ker to pomeni 2 dni poti, ne, če greš ti za 14 dni na dopust, ti bo 4 dni vožna pobrala, ne. Zdaj en bo rekel, ti si zmešan, ne. Namesto, da bi bil 4 dni dlje na plaži, ne. Meni pa glih ta trip, pa tudi pol nismo bili primera, veš, tam po Grči, pa. Tak aktivni dopust. Ja, vozniško aktiven, veš. Pa vidiš, koliko je, veš, vedno je lušno iti na jug, ali pa ne bom rekel nerazvite države, ker bi jim krivico naredil, ne. Jaz moram reči, da tudi napredek cest v Makedoniji, Srbiji, veš, to se vse pozna, ampak mobilnost pa je drugačna, ne. Red, v bistvu ne red, ka dela. Ja. Veš, predvsem iz vidika tehnologij, ko tako zdaj, ko živimo v takmo cajto, veš, da si govorijo pa o avtonomni vožnji, pa avtopilot serija ena, pa avtopilot, jaz ko slišim to, se mi kar zmeša, ne. Dol pa šavca v zadju v avto. Ja, populistično, ne, jaz se pa po Lefkadi pelem, pa se možakar pelem na 200 kubični Yamahi, pa včarski prst za njim, ne. Tako drži se, sem rekel, shit, v kjermo filmu se je zdaj, pes se je držal za njim malo naslonjen na motorista in sta ona da ovinke polagala, veš, pa prestranim v plavutke zavezane, pa na drug stran harpuno za nadah lovit. To je bilo to, on je imel klobuk, pes pa ni imel tudi neče lade, veš, pa ne da je to prav, ampak hočem reči, veš, tega ne veš, kle, ne. Mobilnost teh dveh različnih svetov, ne, ker jaz še dan stardam, ob vsem napredku, ki ga doživljamo, in tudi kot avtomobilski novinar živim in ustvarjam praktično v najbolj plodnem delu. Zdaj smo na razpoti v številnih stvari. Prvič energija, energenti, drugič ta avtonomna vožnja, ki se zdaj že počas žogca spušča, ker vsi vemo, meni je kristalno jasno, da
pa naj mi Makedonci oprostijo, ampak čez dolino Vardar, po tisti avtocesti se še lep cajt ne bo pelo katerkoli avtonomni avto sam, ne. Ker tudi kakšna želva pride, ki je ograja presekana, pa kakšen se s frezo pele, tako. To je, so, na cesti še obstajajo neke stvari, ki jih ne moreš v algoritem napisati. Se to bo delali pol v bistvu za druge trge, druge verzije. Vemo v Jordani, ki so bila januarja, pa vse so novi avti isto, vse imaš. Ampak tam se še zmer peljo na pašo čez avtocestovce. Ja. Kaj bo računalnik videl, mislim, sam, kamera videla. V Jordani smo že praktično na prelomnici drugega kontinenta, ne. Mi pa, jaz sem bil pa še vedno road tripu v Evropi. V Evropi, ne. In... Boš imel subscription za želve pa za ovce na cesti. Ja, ne. Veš, sej, to je na primer bilo zanimivo. Zanimivo smo imeli enkrat delavnico za pri izboru slovenske avto leta skup z bravci. Smo bili v centru varne vožnje na Vranskem, ne, in je vsaka redakcija, ki smo žiranti povabila svoje bravce, in je bil od finalistov tudi Volvo. Ne, in je bilo zanimivo, vse certifikate je pobravo najvarnejše, tam se pred neletno tarčo ni ustavil, ampak smo pa prišli do zaključka. Ne, on ima v algoritmu napisanih tuk pa tuk sirhuet, ne. Veš, avto je bil pa tam predstavljen pred izziv neke kocke, ki se ni premikala in ne, ima, umetna inteligenca ima zelo veliko prednosti, ima pa tudi še omejitve, zaradi tega, ker je cesta tako nepredvidljiva, ne. Cesta je živ organizem. In, veš, ne moreš ti preslikati avtopilota iz nautike ali pa avtopilota iz aviatike v avto. Ne, je premalo prostora. Škaj sem te mislil vprašati, kako je pa s tem, ko ste recimo, če bi hodil tam v teh južnih državah prespat, recimo na plaži, kako bi šli kakšni redarji ali bolj tako bolj? Mislim, Grčija je še zadnja avtodomorska oaza, taka, ki razumejo pa podpirajo bit avtodomorstva, ne. Veš, ti hišo na kolesih za to sabo zameš, da imaš neko svobodo, da imaš, glih dan sem gledal en prispevk, mislim, da je Hrvaška nacionalna televizija dala, naredila prispevk o tem, kako nekdo pride na morje, pa ne plača niti kune, ne. In je kazalo, ko so lovili po plažah avtodomarje. Seveda je prav. In tudi jaz mislim, da večina avtodomarjev, kamorkoli pride, državi več dako vzame, ne. Vsekakor. Ampak po drugi strani pa, veš, če izdelujemo taka vozila, en red mora biti, ne. Dok ti nisi moteč, za okolje, v katerega prideš, pa dok se ti obnašaš v skladu s tem, kar narava je, jaz mislim, da ne bi smel biti nikjer problem, ne. A veš, slej, ko prej moraš pa ti v KMB zavidiš, zaradi tega, da se na štrom priključiti, da izprazneš odpadne vode tam, kjer se izpraznejo, ne. Tudi vsem avtodomarjem polagam, sploh tistim, mogoče, ka avtodome najemajo, pa jih panika zagrab, ki je kar naenkrat tank za črno vodo poln, zdaj pa bomo tu nekaj drugač, bo to vse zasmrdelo, bo ne vem kaj, krokodil vam prišel iz WC-ja, ne? Tega ne počnite, ne? Tu pejte na PZA stop, se ustavite, zlijete ven tam, kjer se to zlije, upravite stvari in bodite avtodomari taki, ko se zagre. Kaj pa ti kot izkušen avtodomar, ako bi se izrazil, kak bi dal recimo, da se zdaj neka mlada družina, ki je neizkušeno odpravna izlet. Kaj so neki taki nasveti, ki bi jih dal? Ja, prvi nasvet je, ne si prevelik avtodom, ne. Ne zdaj gledati katalog montažnih hiš, pa je avtodom najet, ne. 6 postelj, 7,40 m, ne. Dej, začni v izi, ne, ker sploh v poletnem času imaš avtodom zato, da prespiš v njemu, ne. Vse ostalo si ga pa si povzem tak avtodom, da boš čim bolj svoboden, ne, se pravi, čim manjši, čim ožji, čim krajši, zato da boš lahko odkril tudi tiste ceste, ki jih drugač 7-metrskim ali pa 8-metrskim avtodomom ne bi mogel. Ne. A veš, ljudje pozabijo, da ti v bistvu ta prav nomad, ne, ne rabi veliko prostora za sebe, ampak okrog sebe. Ne. In to je biti avtodomarstva. Ne. Jaz, če bi zdaj le kupoval tudi avtodom zase, ne, jaz bi si kupil enega dobrega vena, mogel bi imeti 4-kolesen pogon, če bi bil še malo dvigen, pa prej, ko sva s kolegom pogovarjala, ne, če bi imel pa sponzorja, pa bi pa prekršil vsa pravila, ker sem jih zdaj povedal, bi imel pa ekspedicijski tovornjak. Ampak on se pa pol pele tudi po tistih državah. Ker noben ga ne uveraš. Ker noben ga ne uveraš, pa cesta izgubi svoje lepo pošteno ime, pa tudi potovalna hitrost zna past tudi pod hitrostjo pešca, ne, na določenih delih. Tudi tu smo že doživeli, ampak tu je pa pol una prava stvar. Ni pa to pol, da bi človek v službo hodil.
Temu se reče pa medcelinsko potovanje. Ne? Edino, če ti je to služba, sam jaz nisem še tako srečen. Mogoče pa to služba, ki si digitalni nomad. Mogoče, sam, a veš, pa si spet omejen. Na internet. Ja, pa moraš klicati, ne vem, Ilona Maska, dej, Starlink pa tamle ne dela, jaz sem pa južno od orta tega pa tega, nekje dol v Patagoniji, lahko kaj obrneš, da bom naš... Ni, ne? Mislim, dejansko denar ne sme biti v vprašanju, da se greš tako stvar. Ja, jaz, če bi imel veliko denarja, ne bi se šel nautike, ampak bi se šel overlanding, se pravi, nautiko na štirih kolesih, pa pač sem celinski človek, veš. Jaz rad, ker nabrem zapratisnem, da se nekaj zgodi, ne moraš urikvar časa, pa greš še nekaj časa naprej, zato da greš pol nazaj, pa to je ved, lej. Bolj neposredne prenose. To te veš, ko grem avion, jaz pa sem ogromno preletel, ampak men še zmeraj ni, ne. Veš, nimam tiste ročke, ne. Ne voziš ti. Ja, mi manjka. Ko pa gledaš pa, ko na velik leto slej, ko prej prideš v enega tazga, ki je rodeo, ne. Pa si misliš, jesmo pa, pa res bil na hidravliki servis narejen, veš, pa ta, a pa bo za robo, veš, bo prav cajt spustil, ne vem kaj, pač vse morajo narediti. Kaj pa glede na to, da si veliko prepotoval, sama izkušnja rentakarja, kje ti je bila najbolj, v Ameriki, ali? Amerika ima to zelo poštimano, pa moram reči, tudi večino teh evropskih držav, ki so turistično najbolj na udaru, ne vem, govorimo o Španija sploh, Italija, Grčija, nisem imel nikjer nobenih težav z rentakarom. Edino na živce mi gre to, ker pač ponekod ti že prej utrgajo dol, kaj da boš totalko naredil. Depozit, ja. Ampak to sem je dokaz temu, da smo šoferji lahko zelo različni. Ne? Ja. Evo eno vprašanje. Garaža štirih avtov na hiter, prve štir, ki ti pade na pamet. Ja, definitivno bi bil Porsche 911 GT3, ne. Pa bi bil Unimog, pa bi bil, pa bi bil Toyota Hilux, Toyota Land Cruiser, Mercedes G. Teh je zdaj že več. A sem že čez. Ja. A ja, jaz imam ponovati jih devet. Pa kjera pa Land Cruiserca, ko verjeta ne ta evropejska? Mislim, Land Cruiserca je vsaka dobra. Mislim, te bolj paše na imidž tista 70 serija. Ja, ampak veš, tu je malo tudi tako, ne. Je, dokler to vse dela, ne. Tisto pa res dela, če pa kjer ja, pa un dela. Ja, sam za kakšne stvari tudi kje že druge težko malo dela dobiš, veš. Mislim, če bi šel overlandat, boš za ta avto zih najdu posod kose. To pa ja. Če greš ti pa za G-jem, kje bojo neki dol v Afriki me kose za G-ja. Samo pa tudi delo, veš. To pa vem. Mogoče jih pa sploh ne rabiš, pa, veš, to je pa tudi prednost, ne. To je bila ista večna debata s kolegom, kaj Land Cruiserco ali ga je za overland, če bi izbiral. Bi Land Cruiserco zdaj, predvsem zaradi tega, ker, a veš, sej ne glede na to, ali avto dela ali ne dela, ne. Ti slej, ko prej prideš pri overlandu, če se greš ta pravga, ne, ti sama narava past postav, ne. To smo mi doživeli, naprimer, v Namibiji, sem jaz se zakopal v eni blatni luknik, tako nauč. S kjerim avtom? Z Land Cruiserim. Tisto te veliko, 200 tako? V8 diesel? Ne. Normalen Land Cruiser. Tak, ki ga klek... Pr nas, Prado. Prado, ki ga... Pr nas mu sicer ne rečejo Prado, ampak... pa čisto običajen sem imel je 3 torzne, vse ješti malo, ampak veš, to so pa da tiste izkušnje, ne? Ker glih tako, ko nekoga iz Namibije, če boš dal sneg vozit, ne? Moj Twilight Zone. Pesek, blato, obvlada v nulo, ne, ali pa sipine, a veš, ne, sipine, mene nikjer ni bilo toliko strah, kot prvič na sipinah, a veš, ko vidiš, da to se vse skup s tabo premika, a veš, na sipinah, no, možete tudi tam, ko zgleda, da je čist v easy, čist simple, možete ti prepelo, ne, kje evropejci se največkrat prevrnemo, ko gremo iz avta slikati, ne, veš, ko zgleda sipina stabilna, pa ti v avto ustavaš, pa začne pa pesek les, ne, in kar naenkrat, ti gledaš, ko se ti avto kotali, ne? Snemaš lahko svojo največjo neumnost, ne? Hotel sem ti reči, no, glih zaradi tega na overland potovanju bi jaz sigurno šel s Toyota, zaradi tega, ker je izjemno zanesljiva, zaradi tega, ker Afrika, ne? Afrika, Azija, pa še kje druge,
so tudi tisti avti, ki vedno priješ tja pa nazaj. Tudi zaradi tega, ker so še mehanski, jih znajo popravljati, imajo dele, pa na njih se da zelo, zelo veliko improvizirati. Sam ga professional je še zmer dost mehanski. Itak da je. Se, zato bi pa to šel tudi z njim. Rade volje. Ne? Tako da pri Mercedesu prvo ni mogoče poslušati, ko bom šel v penzijo, je z večeljem ratam influencer za overland potovanje in dokažemo, da se da s tem avtom pelati, tudi tam, ki ni kosu. Kaj pa GT3, ročno ali PDK? PDK. Lej, jaz sem avtomobilski novinar, to je tudi ena mantra, ki jo moramo razdelati. Ne. Veš, mi nismo dirkači. Ne. In ko se ti naposlušaš, ne, doskrat sem jaz tudi kolegov poslušal, ja, pa to ročni menjalnik, pa tam, pa ne. Ja, pa ko greš na pisto, kaj je štoprcen. On hitrej dela kot ti. Definitivno. A veš, dejstvo je, ko vidiš fante, Porscheve inštruktorje, ne, jaz, čist meni je kristalno jasno, zakaj oni uživajo v ročnih menjalnikih in zakaj je ročni menjalnik prišel v GT3. Jaz se z ročnim menjalnikom na pisti ne znam tako dobro pelati, kot s PDK-jem. In bi tudi za sebe bi vzel PDK-je, zato ker takrat, kadar se zares peleš, ne, pa nisi dirkač, ker jaz nisem dirkač. Če hočeš ti lepe linije vleči, konsistence, čase voziti, se moraš na volano sredotočiti, se moraš na tiste občutke, ki jih imaš v hrbtu, v ramenih. In pa še tam gledal sem za šalto, ne, veš, kad... Primor, zanimiva je izkušnja iz Porscheve šole, kad tam so nas vse učili, ne, ti rekord časa postavljati, ker ga ne boš postavil, ne, ne masard z avtom. Ti konsistenca, začni njegov jezik govoriti. A veš, in potem, ko začneš to razmišljati, si misliš, ja, jaz moram avto poslušati, ne, ali pa na finskem, ko sem bil v Porscheve šoli, ne, a veš, naprimer, imajo eno ful dobro vajo, ki je sem krok na zaledenelem močverju, v bistvu pofrezan, da je ful raven, mislim, površina je ravna, krok ni raven, je krok. Je 360 stopina, ampak ful velik radi in ti moraš v bistvu avto spraviti, da poslušaš motor, pa da diferenciali vejo, kaj hočeš od njih, podvozje, da moraš v bistvu pravo kotno spraviti na krok, ne, in ga pa sem zgasem pelati v krok in v krok. Ni z volanom, ne, pomik milimetrski, ne. In tu, veš, kad začneš, dok tu naprobaš, dok se ti z avtom ne začneš istega jezika govoriti, pa da začneš poslušati podvozje, da sediš prav, ne. Veš, tudi jaz vidim kle fantje ene. V zap. V filmu. Niti, nismo mi bad boys, veš, da mu stan tudi pele ta hude ovinke, ne. Ampak, kad začneš ti z avtom isti jezik govoriti, in to je proces. Ne? Mene je noben prepričal, da se bo s Porschem 911 GT3 postavil v Istanbul, pa bo z ročnim menjalnikom boljši krok naredil, da ne bo. Ker se bo slej koprej zašal to, veš. Tudi ko vidiš, ko inštruktor pred tabo voz, ne, tam je en radio vinka, pa jaz, kadar grem, kadar imam priložnost, tu se rad naučim, ne, veš. Tam je brez veze, si ti neki pameten, pa to, ker so vsi fanti 10-krat bolj navoženi, ko si ti. Pa 10-krat več vejo avtomobilih kot ti, ker sodelujejo pa razvoju zraven, ker točno vejo, zakaj je ta guma taka, zakaj je ta volan nastavljen tako, ne, tam padejo pol tiste zgodbice, ki mi poslušamo, ali pa, ki se neki citati. Ne, jaz v Istanbulu na F1 pisti je en 180 stopinski uvink, tak širok, mislim, ki se trikrat not radi za mena, ne. V bistvu imaš tri različne apekse uvinka, ne. In jaz karkoli sem tam naredil, ali mi je na izhodu iz tega iz ovinka placa zmanjkalo, ali sem ga imel pa preveč. In pa sem rekel temu mojemu inštruktorju, Akslu, full model, sem rekel, Aksel, da pa ti pred mano, jaz tega ovinka ne preberem, glej, sorry, nekaj narobe naredim, ne vem kje, za muštran z volanom, ali nekaj narobe naredim, ne. No, in potem se on usedil v Panamero Turbo, ne. Jaz sem bil pa v Caymanu, ne, ki glih 500 kilo razlika. Jaz sem mogel krivca, da sem sploh lahko njegove gume gledal. Ne. Jaz sem si sam mislil, kako ta možakar pele. On ima 500 kil teži avto. Jaz bi po vseh pravilih mogel biti dve dolžine avta pred njim, ne, če bi bila enakovredna voznika. In pa, ko sva prišla v ta ovink, veš,
To je poseben ep, ko ti vidiš enega človeka, ki tako avto obvlada, kaj je on s tisto pa namero tam naredil. Tam po moje, ne vem, je še en milimeter placa ostalo, pa bi on gume sezul iz filtra, ne. Tako se je pripelo noter, veš. In to je tist čar pol, ki ti da in pol začneš razmišljati, lej, stani mal, ne. Ti raj najprej se nauči to kategorijo, pravilno zaviranje, pravilna linija, drža, volan, veš, pol pa tiste, tu so vse finese, veš, pol, ko smo telemetrije gledali, pa on meni razlaga, da je Juri, kle si vse prav naredil, kle si vse prav naredil. Jaz gledam, veš, tisto njegovo črto pa svojo črto na kompu, ne, pa na koncu toliko razlike, ne. Pa jaz ti, Aksel, kako sem vse prav naredil, če kle še toliko placa, ki z ga ti skoristil, jaz pa ne, ne. Pa me gleda prav, Juri, počas, ej. Ja ne, ampak lej, pač frustrira me to, pa rekel, ja, Juri, veš, kle je znanje, pa je to napredek znanja, ne. Od te črte do moje črte so pa kohonec, ne. Po robu moraš. In to, veš, to se moraš s tem ukvarjati, da razviješ tudi vozniški kohonec, ne. Prej, kaj si pa rekel, da za služba, da bi bil dirkače, bi lahko pač zberil. Kaj bi bil, Formula 1 ali VRC? Strajnostni rally. Jaz bi Dakar pelil. Dakar? Ja. Meni mora biti malo šator, pa tu, ne, te hoteli, pa intervjuje, pa... Moraš prijeti, pa kamiona pel. Da je avantura, ne? Tatro. Tatro, kamaca, kar koli, veš. Ampak tak stil dirkača bi bil jaz. Ampak... Mislim, z veseljem bi se, lej, neskončno uživam tudi s formulo, smo itak vsi začeli, ne? Iskati tisto, kar te gnalo. Saj je tako, kad sem bil jaz mlad, ne? Pa te epi od prosta, pa sejene, pa tako naprej, ne. Neskončno uživam v VRC-ju. Tudi, ko prav vsedu mi je spomin ta prvi hrvaški VRC, ne, ki je bil še v času korone, ne. Ki je množica ljudi prdrla tam in smo bili v dolini Mrežnice, mislim, da je bil Novink tam pri tistmu gradu, ne. Je bil ful dober prizor, kaj je bilo tako kot včasih Grupa B. Folk ob cesti, jaz pa Saša, pa od mojega bratranca sin smo tam prvi prišli, pa sem jaz tako rekel, va, sej kle nam ni tako nov dopustil. Pa Saša, veš kako je, ne, on je rally vozil. Rekel, sej kle ni noben problem, ustanimo, ne, in smo res ostali in se je množica tam ljudi nabrala. In ta prvi VRC, ki so vam popali, ki si gledal dirkače, ki se jim je smejalo, veš, ki so prileteli v Vink in je bil grozd ljudi, ne. A veš, se to ni bilo tako, ko brez pri Grupi B, da bi prav na cesti stali, je bila še vedno graja, no, pa je pa... Pa vrej, tam niso tudi na zonani strani stali, Vinka. Okrog celega Vinka. A, okrog... Pa se zdaj brem zdaj bolj zanesljivo, kot so včasih, ne. No, ampak je pol Motonova prišla, ne, pa helikopter in so rekli, stop, ampak takrat so šli že vsi VRC in mi, tako da smo doživeli. Je, VRC... So en razred zase tele dirkači, pač ne moš primerjati. Ja, ampak vsi so dobri. Veš, tudi Formula 1, ne. Jaz pa Ciril so bila enkrat na Mađarskem po dirki, ko oni začnejo testirati, ne. Lej, tu se fantje, ne, čeprav zgleda tu zdaj tak skor video igrce, ne. Ampak vsem drugače imaš ti 2 metra levo pa 2 metra desno, gost. Ne, pa na ta... Vsekakor je drugače, iz letne cone, ne, ampak... A veš, je tudi dejstvo, ne, da tudi varnost, tako kot sem prej rekel, glih za ta Vink, ne, tudi VRC dirkalniki so danes spet nek next level, ne, kakor so bili včasih, ne, a veš, pa s tem, pa jaz sem tudi mnenja, da je prav, da je šla varnost naprej, ne, zakaj bi ljudje umerali na dirkah in gledalci in dirkači, to je čist nepotrebno. Sam, hočem ti pa reči, da tudi v Formuli 1, ne, da tisto zverti tam že iz boksa ven, kaj eni pohodijo, ne. Veš, ne na dirki, ker tam so pač stvari, ampak lele, ki je bilo malo več svobode, veš, ker se je skos nekaj modilo, pa sem v plato prešrafil, pa je noc skočil. Zdaj, kot tam avto za, no se ne vem spoh, koliko stane formula, ampak zihar, ne vem, 3-5 milijonov, kaj stvim. Šel od mim unga stebra v garaži, ne, sem rekel, alo, Rođo, daj gledeš pegle. So kar piloti, ne. So, oni so v bistvu neki, na nek način, fighter jeti, ne. Ja. Glede se sil in vsega. Vse nek posnetek, ja, ki je šel en navaden. Oče v dvosedu je še z njim formula, ima glava metalo, levo, desno. Ja, sej, ali pa jaz sem se z Vaterim Rolom pelil na Finskem, ne. Lej,
To je. S čim bi te bilo manj strah se pelati? Z vercem ali s Formula 1, pač, kot je rekel, tam v Abu Dhabi imajo dvosed, se mi zdi. Ne, sigurno je za doživeti prvinski strah v avtu, sigurno boljš verce, ne? Ne, mene je Walter pelo z 911 turbo, 4 mm serijskim avtom. 4 mm cveke mu na gumah, ne? I klene žbličke. Da mi dva sva letela tam, jaz gledam v vink na ledu. Stari, jaz gledam hitrost 185, 190, 210, 215, jaz gledam uno bando. Tam je bil konc močverja, tam so breze rasle, pa to, veš. Se rekel, le, ti si lahko storkat vater, mi dva bo šla zdaj tako v... Ali pa to, ko ga skušaš slediti v... Pa možakar je v letih, ne, veš. Ampak on je pelo v B grupo. Jaz sem si sam tu govoril, pa dej, on je B grupo pelo, pa valjda novo šla kle na Finskem ven, veš. Zdaj, sem tu pred ovinkom. To je ona, kaj bi ti rekel, tukaj bi gledal Kondarja v Andih, valjda, da zna jadrat. Ko je on dol zmetal ta avto, pa... Daj, ne gre do zdaj lako cilj. Jaz sem sam... Ne dojameš. Ne dojameš, tako hitro se zgodi in takrat veš, da je sam peščica ljudi na svetu lahko voz formulo, ne. Da tu ne more biti, tuk ljudi, ki jih je vrhunskih fuzbalerjev, ne more biti vrhunskih voznikov, pika. In jih tudi ni. Niti, ne, se vidiš, kakšna je selekcija VRC, kakšna je selekcija v... Ali pa zdaj, na zadnje, ko sem se pelil z Juto Kleinschmidt v temu aptu, v kuprinom dirkalniku električnem. Da ono tist navor na unmo šudru zna obrn tako, da gre avto, ki je že tako, vem, v mikrofon to ne moram pokazati, da gre polno ravnost. Veš, pa tu šiba mim. Pa tam pa sploh, ker pa motorja nimaš, ono ima teh vrtljajev, veš, kaj so fanti vseeno vedeli, pa so motor poslušali, pa vse te stvari, kaj ti pa en konc tega odreže. Ne? Ti sem un šuder sližeš, ko po karbonu nabija. In bolje nabijala, ljubo se je ona smejala, veš. Tako da, ja. Tu so posebni ljudje, ki jih jaz zelo spoštujem, pa tudi vse dirkače, s katerimi sem se jaz imel priliko pogovarjati, lahko merno rečem, so tudi zelo inteligentni ljudje. Ne? Spomenta se tudi zgodbe o Schumacherju. Jaz s Schumacherjem sicer nisem nikoli delal intervjuja, pa nič, ampak fantje, ki so pa z njim delali kot novinari, le, on je na vse nastavitve prišel, ne. So bili že vsi v hotelih, ja, ali pa je bil z Mahankarjem v novezi po telefonu. Veš, tu je tudi veliko enega strojnega izobraževanja, enega znanja, tudi da ti znaš feedback povedati. Veš, tudi odloč profesionalne novinarje od tistih, ki želijo biti novinari na mednarodni predstavitvi, sploh pri japonskih znamkah se zvečer zraven tebe usede inženir. In te vpraša, in ti ne moreš tam pol nekaj bullshiterati, pa mu glumit, ne, kad te bo hitro prebral, pa bo rekel, ne. Ne. A veš, in tudi zato jaz svojo vlogo, ne, mene včasih kdo vpraša tudi s temi novimi družbenimi omrežji, a veš. Jaz se nimam za influencerje, tudi ne bom nikoli, ne. Sem tudi že doskrat javno povedal, da jaz ne bom stole ocenjival, pa pizzerije, pa to. Pa tudi že dobim ponude. Jaz sem avtomobilski novinar, jaz znam avtomobilih povedati, ne. In o tem se lahko pogovarjam, ne moram pa jaz ratati. Ali pa, naprimer, vam bom dal primer, ne, ker z atmosferci fajn delamo s Kercherjem. Jaz Kercher... Si imel še prej. Ja, jaz sem imel Kercher prej in jaz ne, da bom Kercher promoveril, ampak jaz to stvar uporabljam, ne. Jaz sem danes, ki sem malo Excelovo tabelco ali včeraj gledal s temle sesavcem, ki imam doma, ne. A veš, ker tudi to je biti dobrega avtomobilskega uredništva, je tudi to, da imaš ti test na avto popuca, ne, da daš ti avto nazaj tak, a veš, da si vsi vidijo, a se ni moj, lej, kaj bom pazil, ne. Jaz pred vsakim fotograferjem avto posesam tu. In sem danes malo gledal, koliko so s tem sesavcem naredile, ne. Pa jaz še filtra nisem obrnil, zato, ker se vedno mudim, igre tu na živce, ne. Ampak bi malo, in sem rekel, lej, zdaj, ker sem na dopustom prav tega mojega vedija razdrl, pa bom malo filtr spihal na komprezor, pa tako, veš, ker si tudi on zasluši, ne. Ampak tu požre vse, ne. A veš, in jaz stvari, v katerih poznam, ki jih uporabljam, tisto mi ni problem naprej povedati. Za neke ocene hotelu pa jaz nam nikoli delam.
No, pa da malo presekamo. Kaj pa sami začetki je za humorističnega novinarja, mislim. To je že od mejhenga, si imel kakšno ozadje, ne vem, starši ali... Ne. Jaz sem čist sam prišel ta posel in tudi na to sem zelo ponosen. Pač temu se reče najprej entuzijazem, zanimanje. Na srednjo šolo sem hodil na Bajnov. Na Bajnov sem šel zato, ker sem imel Fenda. In sem ga jaz videl enkrat, ker sem šel s pesem dol iz Trške gore, ker nisem vedel, kjer v srednjo šolo. Odraščal sem pa v Ločni, v Plavi laguni. Da sem jaz doma. Blokovski otrok. In jaz sem rekel, tam po Trško, kaj je to za eno šolo? Srednja kmetijska šola. Tam je Fenda, jaz grem tja v šolo. In potem leta 94 naredil izpit za traktor, ker sem tudi ponosen. Tudi edini v Plavi laguni sem imel prvi. Druga letnika v izpit za traktor. Ločevski štakori. Tako. Sicer so me tudi kolegi iz bloka, doskrat smo se na ta račun kaj pohecali, pa smo se zabavali, ampak je bilo cool. Pol jaz se spomnim, tudi moj sosed, David Filipovič, ki je bil tak, kar doživ otrok. Iz drugega letnika gimnazije Črnomalske prestopil na Bajnov, pa se je pa sploh žuč začelo. Pa so bila pa mi dva tandem blokovski med... Glavno traktorista v Ločni. Ja, cool časi so bili. No, pa, a veš, jaz se že takrat se spomnim, skozi sem nekaj pisal, pa te stvari so mi šle dobro, pa nisem se mogel odločiti, ali sem bolj naravoslovec, ali sem družboslovec, pa še zdaj sem nekje vmes, ne. Ja. Se spomnim, mi je takrat že sošolka rekla, ti už zihar nek, ti ne boš to agronomijo pa kmetijstvo, ti boš nekje, ali boš za en cajting delal, ali boš pa na televiziji, ali nekaj pač boš počel v tej smeri. Ne, pa je bilo tako, študentska leta in je en moj prijatelj iz študenta delal na mobitelu, takrat še sploh Siola ni bilo. In je mobitel lanseral te službe za vsebine in storitve, ker se je začel ta vap črno-bel, veš, neki na telefonih že, neki novice pa to, ki bo kao next level od teletekste. Pa nas takrat noben ni resno ne imal, dan se veste, kaj je na telefonih, ne, vse. Vse še zdaj teletekst. Ja, pa hvala Bogu, da je, no. Veš vse tipke na pamet. Ja. No in se je tam začelo in tam sem jaz prvič malo z urednikom govoril in to smo bili še pred časom čist. Praktično ni bilo internetne strani v Sloveniji, ki bi se sploh z avtomobili ukvarjalo. Sem jaz takrat za en kratek čas pognal eno avtomobilsko uredništvo, ampak je pol prišel en drug urednik, pa je rekel, ne, da to je prezgodaj, pa da to take sebine še vedno sodijo v klasični mediji, pa se je pol hitro pokazalo, da ni tako. Znači, pa se pa že SEO zgodil, pa sem jaz tam delal še na Sportalu, pa sem pokrival predvsem motorsport, pa take stvari, pa komentarje za Formula 1, za rally. Pa je pa tam bil Miha Mrljak, ki je pa zdajšnji urednik avtomobilnosti, moj prvi urednik. No, z njim so začela pa resno sodelovati, takrat je šlo pa navzgor. Pa takrat je prišel tudi mladi Cirilček, še čupo imel. In pa sva 10 let harala skup na Siolu. Te so bili res tako, takrat smo mi pač orali to internetno ledino. Kaj je to nekaj od 2 do 20? Ja, še... To je bilo, ne, to je bilo kasneje, to je bilo, mislim, da 2-5 do tam, da se je res začel avtomobilski internet razvijati, je bilo po letu 2010. Jaz se spomnim tam leta 2010, sezona 2010-2011 smo mi na Siolu začeli te video zgodbe delati razne, ne, ker so bili pa pol že taki klipi, Ornk, ne, ne vem, Test Patrije, Test Avtodoma, kako je nevost od tazga, vrhunskega. Kamion Avtodom, manj. Odspred za gruma prostor, odzad pa... Ta je še dražji kot Overland. Te je gredal nebo. Tam si pej tam poišči Stefex, pa si skonfigurira eno Scanio, pa tam je še V8 not, pa vse take stvari. Vsi imaš na mobile, so po milijon pa pojene na gor. Ja. Kaj smo bili pri začetku, kateri je bil pa prvi avto, ki si ga vozil, oziroma kjer je bil tvoj prvi avto? Misliš tako, sploh prvi? Tvoj prvi avto, ki je bil, si bil ti, pač, mislim, da si ti podpisal, tu je pa zdaj moj avto in tu je pač... A ja, misliš test? Ne, nasploh. Prvi tvoj avto. Kaj si ga lastil. Tako. A ja, to je bilo po študentskih letih. Je bil pa Peugeot 405. Kupil sem enega podrga Peugeota 405, ampak sem rekel, ne bom, jaz imam rad avto, jaz ne bom kar zdaj nekaj
Bohce so bili še takrat, katrce so še vozile. Pa katrco, sem imel, katrco bi imel furat, sem, so bile takrat že malo drage, veš. Tega sem pa res kupil, ne vem, koliko je bil. $170,000. Za vso skurjeno elektroniko. Tam sem se naučil, to so le prve priprave za overland, ko sem kar doskrat na cestu stavil. Še tam le me bratranca enkrat z golfom dvojko šlepo do mehankarja, še tak na klasičen način. Ampak leja, avto je pa takrat, kaj delo se pa lepo pelo, no. Tako da mi ni žal za njega, pa bil je taka klasična limuzina. Po za njim, jaz tam pri mehankarju, on lej, pa treba tu, pa tu, pa ono, pa sem rekel, stari pido. Sem rekel, pa dobro, kaj pa dela, ne? Je prav Japonci, ne? Ja, pa sem rekel, imam okej. Pa prav, ja, prejšnji teden sem prodal mojega Subaruja Rangerja, ne? Pa sem rekel, ja, pa. Pa smo pa kupil Nissan Sanja. In on je delo pa, on je pa res vrhunsko. In od takrat naprej sem jaz... Sanji, to je podobno kot Pony bil Hyundai. Ja, se je tudi pelo se podobno. Sam ta avto te ni pustil nikjer. Nobena lučka se ni pržgala, edino žaro je kapas, ne. Je bil 1.6 atmosferc, 90 kojnov. Kaj se nik zdaj. Ta sma se nika 1.6 atmosferca, koliko je 110 konjev. Ja. Več moj žaro, ali pa toliko moj žaro, kamen me gane, res. Ja. Ampak tu... Ampak kamer ni šel. A veš, ampak lej, tu so bili eni drugi časi, ne. No, pa pa je bil ta Sani, pa pa sem le prišel, pol, ko sem že redno službo imel. Sem pa jaz prišel do svojega Subaruja, ne. Forester, Outback. Tisti bil pa moja ljubica, sva imela vsak. 3.2. Ne, 2.5, ročni menjalnik, reduktor. Tisti bil pa moja muza. Celo hišo sem z njim naredil. Ko smo cesto prekopali, me je on iz komunale gledal in rekel, jo, smo ti pozabili povedati, da je treba odzračevalni jašek narediti, treba kle še eno 80 betonsko cev, ne veš, koliko je 80 betonsko cev, 600 kil. Sem jaz s prikolca po grivi s Subarujem gor pa pelo in tako stov bagarist in rekel, kaj pa je to za namazda? Pa ko je en metr snega tam le na lazih vrglo, smo se po vas vozili, sem jaz Subarujem pa traktori, ja, veš, tako da, to je bil pa moj avto. In, ja, mi žal za njega. Po Ljubljani se pa voz en, ne vem, kaj je tiskaj, je v bistvu aj Forester z 1.000.000 km, ki ima prav lepke gore. Ja, sem jaz z njim intervju delal. To je pa možakar, on je pa furov relacija Ljubljana-Švica. In Forester je propisem bel, zrihtan v nulo, naši fanti na Amazonu so ga serviserali. In on se tudi mesi pa nekaj zmenil, Subarujem, ne vem kaj, malo sem že pozabil, ampak... Ampak 1.000.000 km je bil že kar nekaj časa nazaj. Ja, tisti avto še dela. Ja, še ga vidiš. Ti se tudi, lej, jaz sem redni servis delal, pa 4 žarence sem zamenil, to je bilo pa to, ne. Edino pol sem napako naredil, ker sem ga dal na plin predelati, ne. Ker je bila ona fama, veš, kar nekaj, zdaj bom pa... Takrat sem si jaz rekel, ne, sem rekel, lej, če imaš velik motor, moraš me toša zatankati, drugač ga pa na mej. Ne ga pa s plinom zajebati, ne. Tako, ko sem jaz pač zeznil svojega Subaruja, ker ta motor ni narejen za LPG, ne. Tudi v Italiji, ko so imeli B-fuele, ne. Sem se dosti z njimi pogovarjal, so dal pol iz programa ven, ker pač se ni obneslo. Zato, tudi, če si ventile štelil, pač ta 2.5 boxer ni za plin in jaz ga ne bi dal nikoli več na plin. Veš, kaj nas še zanima? Ponovac, imaš zmer kapco gor, ne? Kakšno imaš zberko kap? Pa kjera ti je najljubša? Najljubša mi je Nasida, druga ne. Nimam velike zberke kap. Tu imate oba brata več, ono dva imate tiste, vse neke basketaše, pa... Po omarah. Pa te firme, ali klube, ne firme, ne. Fuzbal, basket. Predvsem basket. Ne, če imate kaj fuzbal. NBA, ja. Ja, samo ne so drugačne oblike. So malo bolj šerše, niso? Ja, niso prav aerodinamične. One gangsterske. Tiste so bolj take šmek skape. Ta dela, ne. Ta nasina dela pa na atmosferci kapo sem ponosil. Na atmosferci kapo pa nisem, ne zaradi tega pač, da bi mi neke denarje služili z mrđom. Ampak zato pač, ko smo se trije bratje najdeli bencinski, ko smo si res čist različni, pa že prej, ko nismo še sodelovali, smo se vedno dobro razumeli,
Pa jaz upam, da enkrat bomo tudi, mislim, jaz si želim, da bi kariero zaključil kot atmosferc, da bi to čist poln medij ratov in da bi to naš bil en tak otrok, kjer bi mi ključe pustili, pa vozniško pol nazaj nesel, pa se nazaj obrnili, pa v špegu pogledali, pa bi rekli, ja, nekaj smo pa naredili. Ne. Kako ste se pa vi trije dobili, pač vi sta bila skup s Cirilom pa Sijolo? Ja, pa veš, mi dva sva, kaj je Ciril začel s to komotor minuto, ne, takrat se je na Sijolu že tist velik avtomoto začel poderati. Smo bili na teh mednarodnih predstavitvah, sem bil jaz dostkrat pri njemu v vlogu, pa Saša bil pri njemu v vlogu, ne. Pa smo šli pa k Tomiču na podcast, nas je enkrat povabil, pa je rekel, zdaj pa se spomnite, kva ste vi, ne. Kva ste vi zdaj, Saša, Jure, neko ime si dejte, ne. No, pa smo pratili atmosferci. Pa je bil odziv ljudi, ne. Pa pač ljudi, ki so spremljali takrat predvsem Cirila, ne. So pa rekli, dej, pa začnite nekaj. No, pa se je pa tako naredilo. Gledal so, da ste bratje bencina, si rekel, ne, oziroma nekaj tako pač bencinari. Kaj bo ta pač prihodnji? Atmosferci, Marka, veš, kaj je atmosferc? Nijem pojma. Atmosferski motor. Ne vem. Najvišji ga vrtiš, pa najlepši pa je. Okay. Ti bom enkrat narisati. Okay. Pač ta prihodnost, da je pač električni motori, vodik. Ne ga tega sprašovati. Tu kako kje smo, mislim, ja, ne, zakaj ja, mogoče, zakaj ne. Yeah. Čistko, ne. Veš, kje smo zdaj? Zdaj smo prihodnosti tako, da ti naložijo, ne, prej smo začeli snemati, smo se v šerpah pogovarjali, ne. Zahodni alpinisti so na vrhovih 8000 iz obeša svoje reklame, ne, oziroma svoje zastave, ne, se po prsih tolkali, za njimi so pa šerpe, pa pred njimi vrvina podval, pa njihovo robo so gor tovorili, ne. Zdaj pa tako, jaz proti elektriki nimam čist nič in imaš tudi zelo dobre že električne avtomobile. Sam je pa to skregano za vso logiko to, ker so se inženjeri borili zadnjih 100 let, ker je avtomobil postal širše dostopen. Ne? Se pravi, mene pa elektriki zmotijo dve stvari. Prvič, energijska gostota, drugič, cena tega materiala, pa teža tega materiala. Ne? Sej, mi bomo šli tako naprej, da baterija v eni hitri 5-metrski limuzini ne bo vagala skoraj eno tono. To se bo spremenilo. Sam, kakšna bo to cena, ne? Ti si imel, ali imaš Megana trofije? Sem ga li prodal. No. Lej, če bi šel zdajle novega trofija kupit, pa bi ti jaz 14 dni nazaj pripelil testenega Megana z opremo tako, ko je električni avto mora imeti. Mislim, da sem v testu napisal, da je 8 jurjev dražil trofija. Električan. Ja. In to je problem. Problem je to, prej, ko smo se v road tripu pogovarjali, da nimaš, še vedno nimaš te svobode. Ne? Elektrika je čist cool stvar. In tudi, lej, zdaj sem vozil prvega električnega Ema. Auto... Štirko. Ja, auto potegne brutalno. Porsche Taycan. Potegne brutalno. Sam veš, kaj je čar bil Porsche, ne? Kaj si slišal, da se dere za tabo? Ne sem to, ampak ti kukar dolg, kukar hiter, kukar delaš si se lahko pelo, postavil si se na črpalki nalil v 10 minutah in šel naprej. Nam so se oglasili ljudje, ki so si kupili Taycana. So rekli, lej. Jaz sem znam, če lihko ob enim ostal na semaforju in ni isto, ki si ob eni Panameri, pa veš, da ima v spredi V8, pa pač da je nekaj od avta. Tisto bo pač avto je bil tih, ki je bila zelena se odpelo in to je bilo to pač zgubi tist čar. Ja. V avtu je tudi motor ful velik čar. Mi je všeč, da daš tudi zvok, a veš tudi zvok pa prežvečeš. Zato, ker tako, ko smo se prej pogovarjali, tep avto da 600 drugih držljajo, ne? In tudi Taycan Turbo S, fantje. Ko ti kle gas posled, ne vem, če ste vi gledali on video, ko smo mi posneli z drag race. S Taycanom Turbo S, ne? Veš, on tako sune, ne. On tako potegne, ne, da ka bi v temi luč prežgal pa se za svet. Sam verjetno, mislim, jaz sem se enkrat sam enkrat s Tesla vozil, kar je bilo to od električnih. Pač to je vse umetno. Nimaš feelinga, da je tisto, koliko kar... Tesla je šla tudi po voznih lastnostih naprej, ampak mogo bi se pelat,
s Taycanom, ali pa mogel bi se pelati s tem M-om. Ne? Ne? Jaz edino, kar sem pogrešal, ne? Tu pa ne vem, pa če tako malo grobo rečem, je pa tehnični poskus uboja. Ne? Da naprimer ta ima toliko prijema, pa toliko je navor, toliko natančno distribucijo navora je, ne, da na gladkem asfaltu oziroma na suhem asfaltu kljub 544 coinom, ne. Ne zakople. Ne bo šel počez, tako kot prav M, ne. Bi mogel imeti res ful brzine. Ali pa zlizane gume. Ali pa zlizane gume, pa, ampak to, na primer, je ena taka stvar, ne. Če govorijo o umetnosti, ti avtomobili so strašno zmogljivi, strašno natančni, strašno dobri, sam po drugi strani, mene najbolj, kar me moti, je cena pač svobode pa te energijske gostote. A veš, tudi, lej, kle, doskrat elektriki tudi krivico delamo, ne. Če bi ti v baterijo spravil tukaj energije, ko je spraviš v 50 litrski rezervar nafte, bi imel električni avto doseg tam med 3200 do 3500 km. Ne? Ker več kot 90% izkoristek ima, se pravi, tista energija, ki je shranjena v bateriji, več kot v 20% pride na kolesa. Se pravi, izkoristek zelo, zelo dober. Pri atmosferskem športniku, turbošportniku je ta izkoristek bistveno manjši. Pa, kako se pa pol po vinkih pele tak električen? Kaj si rekel, električnega ema. Si probil kaj? Jaz, pele se super. Ful dobro težo skrive. Sem tu še vedno teža. Tu vidiš predvsem na zaveranju. Jaz vse take avte imam srečo, da jih lahko sprobam v AMZS centru varne vožnje na Vranskem. Krlej. Če bi ga primeril z M4, bi bil kaj hitrejši, počasnejši? Pa zdaj mogo biti na dirkališče, ne. Sam sigurno masa igra kle vlogo in jaz mislim, da tu čakam brata atmosferca, ne, ki sta mi obljubila štoprco M4 proti električnemu M4, ne. To me zelo zanima, sam, a veš, kle sigurno igra vlogo pač masa avtomobila. Pol pod črto, mislim, če črto potegnemo, so električni avti super za v službo, ker priješ iz službe, ga daš filat in ga ne rabaš, reče, do drugega dneva. Ampak pol se ne rabijo truda delati športnih avtov na elektriko in pustijo lepo bencin. Ja, politika jih je prisilila v to, da bodo delali. Sem kaj pa tudi po eni strani tako lahko rekel tudi ta razlika med ročnim pa avtomatskim menjalnikom. Ne. Mislim, ne bi šel na verjanje, ok, pač električni avto je pač namenjen za njezga preprostega uporabnika, ki pač od avta ne rab recimo ročnega menjalnika, pač ker bi se je recimo nekako taka poenostavna verzija, ok, pustimo zdaj to gostoto pa vse to, ne, pač recimo tu, da ga ne zanesem iz ovinka, ne, pač tu, da te odpele malo, da ti vrži malo ritven, tu rab, mislim, tu bi nekdo, ki hoče športen avto, ki pač lahko se malo igra s tem, ne. Po drugi strani pa pač za njezga basic voznika mu pa v bistvu ta oprijem dodaten veliko bolj paše, ne. Sam je prej za največ ta teža. Mislim, tudi v športnem avto, če ti lahko vso moč spraviš na kolesa, pa je obvladljiva, si sigurno hiter. Je to prednost. Sem po drugi strani, kle masa. Lej, fora je potem, da zdaj pač to, kar sem jaz tudi že doskrat povedal v atmosfercih na podcastu, ne. A veš, mi smo, Evropa je zdaj pognala pač to famo elektromobilnosti. In zdaj so take milijarde vložene v ta razvoj, da kle ni več poti nazaj. Električni avtomobili bodo in bo jih vse več. In, oprosti, niso slabi avtomobili. Res niso slabi avtomobili. In tudi, tako ko rečeš, lej, za tri četrt vsakodnevno porabe so dosegi pri električnih avtomobilih vsi ok. Ampak zdaj smo prišli tudi v to famo, da so čez dalje večje in težje baterije. Zato, ker smo bili prvič ljudje obremenjeni z dosegom. Lej, predstavlja si nekdo, ki živi tukaj pod vami v Prečni, pa se v Novomest na šiht voz. To je koliko? 3-4 km? Nekaj tazga. Ne? A veš, on električni avto ne bo v rabu filet vsak dan. On se v cel teden vozil. In super je. In tudi za okolje je super. Ampak, a veš, tu moramo gledati. Ni računice tudi za uporabnika. Celostno, ne more biti tak avto. Lej, dotaknemo se električnega Megana, tako kot sem jaz na testu napisal. Ti si kupil nakrcenega dizla, Megana 160 konjskega z avtomatik, menjalnikom, z vso opremo, pa si dal 26 tisoč evrov. Testen avto
je bil, mislim, da skoraj 51 tisoč evrov. Megan. In kak je to doseg? Doseg je v takih temperaturah 450 z lahkoto. Doseg je tudi, Megan je zelo učinkovit električen. Super avto. Tudi eden najbolj kakovostno narejenih Renault, brez sence dvoma. A veš, ampak mi rešujemo mobilnost, mojo pa tvojo. Jaz imam za sabo 20 let, več kot 20 let delovne dobe, pa ne morem da zdaj 50 jurjev za družinski avto. 4 metra 20 dolg. Ne moramo mi ceno, a veš, jaz zagovarjam raznoliko mobilnost, ne pa samo elektrike. A veš, jaz mislim, da za te stvari, pa za infrastrukturo, kot je v naši državi že v končni fazi, pa še druge na jugu, lej, zakaj je hibrid? Zakaj je ukint hibrida? Hibrid je super avto. In ti da vse, kar rabeš, za okolje lahko narediš, potrata materijala za baterije je manjša. In zakaj ne združiti najboljši iz dveh svetov? Ne? Zakaj zdaj kle črto reč, pa reč ne, od leta 2035 naprej se mi lahko vozimo sem še na elektriko. In potem se ti pa zgodi taka, a veš, vsemu temu, pa vse te načelnosti še klafuto dobiš, ne? Pa reče Ferrari amandma. Se pravi, če bom imel pa jaz veliko denarja, me pa ne rab brigati za planet. Pa glih unga, ki bi imel, ki imam ful denarja, ne? Jaz imam bajto na Lazih, to je vasica z 25 hišami izraven uršnih sel, jaz ne lafam zdaj klime. Jaz sem kupil ta prave cegle, dal sem 18 debel stiropor, pa imam obajati 23 stopin. Unka ima v Toskani dva Ferrarija, hladi 450 ali pa 500 kvadratov zdaj le klime svojo vilo. Pa bazen ogreva na drugi strani. A veš, in to ni prav, ne? Ne moramo mi zdaj na navadenega človeka obesiti na mojo pa na tvojo mobilnost, jo podražiti krat dva, zato da bomo za okolje delali, če imamo rešitev. Nekje na pol poti se treba dobiti. Sej tudi, če bi zdaj le 50% se odločili, da bi imeli električan avto, pa da doma hitro polnilnico, pa se elektriko vrže. Sej ti tudi celic ne moreš, mislim, sej, jih zavrača vloge za celice na streho, ker v mreži ne zdrži. Pač ti tak infrastrukture nimaš, no? Infrastrukture, mislim. Energetske. Če smo bili zadnji po številu novih električnih avto registriranih. Pa ne gre samo za to, a veš. Prvič je tukaj, zakaj bi tudi na silo delal, ker rešitve obstajajo, ne? Drugič, zakaj je tako našusit notor, ne? Ker vemo, ne, lej, kakšen napredek se avtomobili naredili. Inženjeri bodo najdeli rešitev, tudi za mene pa za tebe. Vedno so jo, pa vedno jo bodo. Poleg tega pa ne, prej, ko smo se pogovarjali o teh road tripih, ne? Fajn iti na tak road trip, pa si pogledati, kako, ne? Jaz v tem trenutku se še ne vidim, da bi se z električnim avtom iz Las odpeljal na Lefkado. Zato, ker pa bi pa res mogel imeti vsaj 3 tedne poti, ne? Veš, ne, imaš ti odseka avtocest, ki je že ful poštimano, ampak še tako, ko sem jaz zanjčil v enemu podcastu povedal, jaz sem, naprimer, se ustavil na tej egejski avtocesti, malo tam, ki se že proti Jonskem morju, se pravi, ta avtocesta, ki gre iz Soluna proti Lefkadi, ne, ki se že proti Lefkadi obrneš, je nov krak, ne, naprimer, sem se na eno zelo uštimanemu cestnemu počivališču ustavil, veš, tam sta bila dva kabla, ki se v igumenico propele trajekt, je gor, ne vem, 1000 avtomobilov. Kaj, ki bo tam 500 avtomobilov, pa do hotel filat. Ja. Bolj, da se obrneš, pa greš doma. To pa tudi nač novega nisem videl zabetoniranega, ali pa dve nove trafo postaje tam, a veš, tam ne moreš znovč narediti pol 50 kablov. To je to, ne? To se bo tako pomikalo od severa. Začen si z Norveško, Švedsko, bo šlo dal počas infrastruktura. Sem pa hotel enega vprašati, malo sem že kontakt navezal, ker je stoval s Teslo tam, ne, pa sem videl norveška registracija, ki me je malo logistika, pa se ni nač hotel kaj pogovarjati o tem. Kako potuje, koliko časa potuje. Tudi ni hotel povedati, ali je prišel do Benetk, prišel na trajekt, do Igumenice, pa ponel zdaj naprej potuje. Je bil tak zelo slabe vole videti, pa nisem niti rinil njega. Pa veš, koliko je bila ura. Ja. Mogoče ima prazno baterijo, pa ja. Ja. Ali pa pogledal, mogoče pa obračunal je po času, polnenje, pa je bilo mogoče še za Norvežano drago. Imaš kakšne najljubše ceste v Sloveniji? Imam.
Kje? Sigurno je zelo lepa tale, ki jo dnevno upravljam tudi za testni krog. Do Semiča? Ne, po dolini Krke. Tam je všeč, potem zelo lepa cesta je proti Vsilnici nad Kolpo. Mali Vršič, kaj je že uraden prelaz. Tam, ki se spušča z rolko. To. Ta je izjemna. Pol dost lepih cest, je po Notranjski, ne. Bela krajina ima super lepe ceste. Meni ena lepših od Dolenjske gor do Semiča. Ja. In on zadnji ovink pred Semičem, dolg desen. Pozdravljeni v Beli krajini. Ja, ti se najboljši ovink. Tam gre z motorjem ali z avtom. Z avtom. Ja, ampak tam pazi, kad tam imaš pol 50, pa jaz pridem na cesto. Noš tam gonu. Pa veš, kaj je tudi lepo v Beli krajini? Semiča, če se peleš proti... Gradoc. Se pravi, ne zaviješ na Metliko. Okay. I Semiča ven, kaj Petrol, ne zaviješ na Metliko, ampak imaš tam par res hudo serijo takih LS v Vinkcu. Med brezami. Lepa cesta, ful. Mislim, Slovenija ima lepe ceste, lej. Pa Slovenija je spoh lepa, tako. Se veste, zahoditi. Zahode, ja. Kaj v drbe. Kaj pa Jure počne, kaj v prostem času, ko ni z avti? Če bi te tako ocenil, bi rekel, da loviš ribe, no. Zaradi brezrokavnika pa kapce. Ne, brezrokavnik je rutina zato, da na poti ne zgubljam dokumenta. To me vsi zabavajo, ampak gledaj, brezrokavnik ima s to žepo, sedeš noter. Učinkovit je, ne? Ja, učinkovit je. Ne, drugače pa Jure v prostem času... Konfigurira Overland Unimoge. To je, to spal zvečer. Veliko odgovarjam na vprašanja, ki mi jih ljudje postavijo na Instagramu, tu vse v prostem času delam, ker med službo tu ne morem. Potem ful rad hodim, naravo imam jaz rad, še vedno me drajvam avto kmetijstvo. Ne. Veš, te Bobnar navduš. No ne, tudi že pred Bobnarjem. Predvsem pa res ta narava, pa v hribe grem rad. S familijo sem rad, meni familija kar veliko pomeni. Kako je bilo med korono? Si še kaj noga najdu ali je bilo bolj tema? Mislim, med korono sem predvsem se ukvarjal z otroci, ki hčerka je že tukaj stara, da ona te računalnike pa tu je, že čisto samostojna, sin še ne, pa je rabo asistenco, pa sem si jaz pa ših čez cel dan raztegnil, pa malo klev sistem in korono in patogene organizme. Drugač sem se imel pa cool. Ful so bile prazne ceste. Lahko sem sliko, evo, primerjalni test med korono sva s šefom Blažem Poženelom naredila v centru Ljubljane na postaji. To je bil takrat, ki je bil ta prvi najbolj besen lockdown. Sva mi dva je bila enkrat aprila tam. Nikjer žive duše in sem pred štacionom slikal dva avtomobila, ki jih drugač niti v sanjah ne bi mogel, ker veste, da je tam skozi forker niti parkirati. Tam sem pa pred štacion dal avto, tako v klin, pod spreto, do zade, en taksist se jim propajalo in rekel, kaj pa se dogaja? Se rekel, enač test avta delal, je rekel, v redu. Tako da med korono sem predvsem odkril to svobodo, ne. In tudi nisem se dal oblasti zmest, ne. Sem rekel, dok imam jaz noge, meni ne bo noben postavljal vere, kam hoditi, pa kam ne. Spoštujem ukrepe in sem res tisto, kar sem potoval po Sloveniji, sem po službenem nalogu, nisem bil neposlušen državljan. Ne glede na to, da se z oblastjo nisem strinjal, ampak sem rekel, red mora biti, ker drugače imamo razpad sistema. Ampak sem pa redno zahajal na Trdino vrh, prečko mejo. Kaj pa Pogorevcu? Na Pogorevca? Na Pogorevca grem premalkrat, pa spoh ne vem zakaj, ker je v bistvu lep hrib. Šel sem v Kočevski rok imam drugače furat, ne. Pa zdaj me drajva tu, ta električni bajk me drajva, ne. Tu, ko si me vprašal, kaj je. To je pa cool. Ful sem odkril ta tele full suspension bike. Imam prijatelja novinarja Gregorja Šketa, ki je ful hud kolesar. Pa spoznal sem se s tem, je tudi full model. Vloger je tudi Kristijan Vreček, mountain biker. Aha, to sem pa že videl. Yeah. Ful je model. Z njim sva bila nekaj v navezi in sem kupil pol enega treka. Sem pa sem ugotovil, ne, da jaz nimam
Pogačarjevih nog, pa tudi Rogličevih, ne, pa Pruč tudi ne. In mi je ful čas vzelo, veš. Kaj jaz, če grem zdaj, se veste, kako je, ko ste zanj šopali na Gorjance, ne. Jaz, če sem šel z navadnim bajkom na Gorjance, je šlo to cel dan, ne. A veš, vse bi tu naredil stotič, bi verjetno bil hitrejši, pa vse. Sem jaz nimam tega časa zraven službe, ne. In zdaj sem rekel, lej, se mi zdi, da pa in zberam pogum, da bi si kupil ta pravi električni bajk, se mi pa spet ne gre skupaj, je pa ista scena, kot pri avtih, ne. Drake. Kaj to, 3-4 jure, ne? Plus. Stari, tak bajk, ki ga jaz hočem, je 5 jure, ne. Za 5 jure ti dobiš Honda ADV 350, ok, jurja več, pa ma ABS, pa ma cornering ABS. Pa niti poganet ne rabeš. Pa nič ne rabeš, ročko odpreš, pa živeš, veš. In me tu najbolj iztera zdaj. Je pa super stvar, ker sem pa probal električni bajk. Jaz sem bil v soboto na Ljubljanskem vrhu, to je tam nad vrhom, ja, prasica. A, te je. Ja. Lej, želuj postilo. Kaj gor tale. Stari, dobil si medik, so poljub, ha? Čeprav je osa, ne? Ja. A je bila osa? Mm. No, tam, kaj je ta radarska postaja, tam sem bil v bistvu s kolesom električenu. Ampak to ni v bistvu radne poti od Verda, jaz sem pa iz Logaca, tako da sem sred hriba sekel in sem šel po neki stari vlaki. Pač to je bil tak brek, da sem se pokon, da sem ga 50 metrov sem ga mogel rin, da tudi gond nisem mogel, ampak je bilo lušten. Ja, pa, ampak veš, kaj je mene najbolj presenetilo, ne? Kaj padajo tiste, to je zdaj za pokonce. Lej, jaz sem šel z električnim bajkom tem, ki ga ekipa od Rimca dela. Smo imeli eno doživetje, ta greb kolesa, ne? Sem šel na Merno goro, pa iz Merne gore na Gače, pa na Gačah od odzade gor na smučišče, na vrh, ne? Jaz sem isto domov prišel z muskar fibrom, ne, jaz sem to naredil v 2 urah pa pol, ampak mene 3 dni vse bolelo, veš, to ni tako, da bom pol... Pač isto se zmatra, sam namest, da se 10 uklanc voziš, se voziš 25 in uživaš. In pol si še malo trmas, ko se res po koncu postavil, sem rekel, sem imam elektriko, pizda, zaklepo. Turbo malo. To pa res tam dol stopil, ne, pol sem kar naenkrat ugotovil, da diham ko bek, ne, res peklo, te v sencah mi je nabijalo, veš. Na uro sem pogledal, je bilo že vse rdeče, sem rekel, le, ti si starejši gospod, nimaš. Mislim, res, da se atmosferci malo višji vrtimo, ampak, lej, tako da ja, električni bajk je kar, tu zdaj zberam pogum, da bi si kupil, pa tudi mislim, da bi ga koristil kar dobro. To je spoznanje korone. No, super. Imate še kaj zaprašati, če nam bo čas zaključil? Pa, lahko bi imeli celo sezono epizod. No, preden zaključimo, imamo za vsakega gosta eno pozornost. Zdaj, če se fura, se ne pije, ne, tako da boš lahko enkrat ob kosilo. Uraden vin, kaj je odpadke. Uraden vin podcasta. To je pa next level, fakt. To je pa next level, ja. Brata, če poslušate, vidite, tako se z gosti dela. Mi malo naormo se še kaj naučiti. Lej, tudi mikrofoni gor. Ej, kaj pa je sflaširano? Cviček? Ne, je pa Frankinje. Modra Frankinje. Frankinje. Dolenski teran. Tako da, ja. Samo ohladitev trebamo, zdaj bo malo sparjena. Tako da, ohladilnik pa za kosilca, eno. Ja, lej, fantje, hvala lepa za povabilo. Ne? Hvala, da se odzval tako hitro. Zelo sem se dobro počutil. Všeč mi je, da je v podcastu Kevdar, da je tudi bencinski navdušenc. Fajn fantje ste, ustrajajte, pa to je to, ne. Hvala za tako hitro odziv, ne, pa se. Se slišimo, mogoče prijeta še brata atmosferica, kdaj sem. Povabti. To je to, čau. Čau, živjo.